4 izdaj. Rezika, to da naša dve mladinka nas bojo danes počastila za rojstni dan. Kršniha, no povijemo. Zgleda je fejst. Vse lahko povijemo, vse se ni neče. No, tako. Zdaj, ja moščemo vse najboljše, da bi še dosti hodila z nami, ne, Rezika, da bi ponovila spet njena uspona, ne. Dejte, ko zdaj si jo opustila, no malo, ne? Ja, kar precej. Ja, no, tako da bi malo dala mledino, da bi še večkrat, ja. Tako, zdaj, kad imamo druga, jo bomo, oj, mladosti moja, prav? Točno tako. Ja. 3, 4, zdaj. Zabučale gore, zašumeli lesi, oj, mladosti moja, kam si šla, oj, kje si? Oj, mladosti moja, kam si šla, oj, kje si? Pa daj, daj, eno bolj vesela. Kam si se zgubila, kakor kamen omen, vodo, vodo pila. Bodo, bodo bila, kamen še ta kamen, vodi se obrne, aj, radosti moja, nikdar več ne vrne. Zdravljena, zdravljena. Ja, tebi nisi.